Servus vsi, dobrodošli na zelenemu kanalu in pozdravljeni v povsem novi frišni Farming Simulator 22 seriji. Danes smo na mapi, ki je prišla ven manj kot dva tedna nazaj, in to je Zilonka, ki je del Premium Editiona v Farming Simulatorju in je postavljena, koliko vem, na tak centralno-vzhodni del Evrope, varianta Poljska, Češka, nekaj takega. Bolj mi tole deluje Poljska. In tule si bomo mi postavili našo novo veliko kmetijo. Mogoče ne tako veliko kot na San Carlosu, mogoče večjo kot na Elm Creeku, ne vem, to bomo pa videli sproti, kak se bo serija odvijala. Za začetek hvala za vse support na obe dveh prejšnjih serijah in upam, da bo tudi tale serija tako uspešna in da vam bo tako všeč. Jaz se vam zelo potrudil in po mojem, jaz rečem, da kar gremo začeti. Vmes se vi, ne pozabite račit, sesnit lajka in šera tega videa, pa tudi merch imate dol v opisu. Ko glih govorimo o njem, si ga bom jaz tudi dal gor. Zdaj imam kar zanimiv farming simulator hoodie gor. Zdaj bom pa to zamenil in sicer, kje imamo majice, bomo dali gor ena tako klasiko, pust na mir v črni barvi, kaj pravite. Takle, tale bo zgledala kar cool. No, to in vse ostalo si lahko dobite, kot sem rekel, na linku v opisu. Zdaj pa, kot vidite, sem jaz na našem bodočem dvorišču. Če se malo dvignem, zato da vidimo, kako to sploh zgleda, evo, tole je Zilonka. Tule imamo prostor za dvorišče, vsaj tako je bilo mišljeno, potem imamo pa nekaj pol tule zraven in kar ogromno enega prostora za širitev. Tule se bo sploh videlo v pogledu na mapo, tule imamo po mojem kar fajn, lahko se širimo tule na ta večja polja dol, ogromno manjših pol, tule malo bolj na vrhu, tako da prostora imamo več kot dovolj. Za začetek začnemo z točno toliko denarja, 1.375.088 evrov, kot nam ga je v San Carlosu ostalo, tako da smo ves denar samo prenesli in za ta denar bom jaz zdaj začel počasi pa vztrajno kupovati stvari. Najprej gremo verjetno v construction, pa malo se bom mogel umakniti, ker sem se postavil glih sredi moje cone, kjer bom gradil, in si bomo postavili neko hišo, bomo lahko hodili sploh spati. Tule imamo tudi nek pesek, pa to bo treba malo asfaltirati in tako da imamo, evo, za začetek dela, da sploh farmo pripravimo, ker sem namerno na tej seriji pustil vse po defaultu, tako da nič nimamo vnaprej postavljeno, vnaprej pripravljeno, ampak se lahko vse sami kustomiziramo. To bom najdel pod farmhouses, ki jih imam zdaj zaradi platinuma, premiuma in vseh modov že kar velik, ampak jaz sem hotel postaviti tole. Za 70 tisoč, ne predrago, ne prepoceni, farm hiško, zdaj sem ne vem, kak bi jo postavil, kak bi jo obrnil. Zdaj, glavni vhod je verjetno na tej strani tule, tako da mogoče, hea, jo bom obrnil z glavnim vhodom proti cesti, pa bomo postavili tukaj že nekaj vse tlakovano in pripravljeno, kot da bi tu hiška lahko stala. Takole, tule bo postavljena naša nova hiška, prva star 70 jurjev smo že za to zapravili. Potem, da se prvo lotimo res samo gradnje stvari, rabimo neke pač už garaže, kjer bomo naše stvari lahko shranjevali, in zelo tale prostor je precej zanimiv, ne vem, kam bi lahko kaj fajnega postavil. Sploh če razmišljam, da bom probil tole čim prej razširiti in povečati. Tule bom za razliko od San Carlosa tudi po mojem več zbiru tele čist pokrite in zaprte garaže, zaradi tega, ker ja, tule je Poljska, što zna snežiti, to je malo bolj spremenljivo vreme, San Carlos, to je bilo sem sonce, to je bilo Brazilija, a veš. Tule pa zna biti kar malo bolj zanimivo, tako da bom postavil za 150 jurjev vsega skupi dva šeda, en bo tak malo starejši, pa ga bom dal tule nekje po mojem bo kar v redu. Takle, da ne bo preveč nas moto pri delu, in pa ta drugega, ki bi pa lahko stal tule nekje, samo ne vem, kak bi ga orientiral. Pa mojem, če ga pustim tudi takle v isti orientaciji, bo kar okej za začetek. Tako, in to je, mislim, da to, kar se tiče naših garaž, nekaj osnovnega imamo postavljenega. V prihodnosti se bom tudi zelo potrudil, da bom močno zdekoriral celo kmetijo, ker tega do zdaj nisem delal veliko. Vedno sem vse pustil samo, postavil garažo in to je to. Zdaj sem pa potrudil, da bomo imeli tudi kakšne dekorativne stvari, ampak ne še danes. Danes imamo druge zadeve, da se sploh začnemo z farmanjem in vsem. Ok, tale še mi je kar všeč, je kar prostoren, čeprav ne nujno zgleda tako velik. Imamo dvojne vrate, tako da lahko prijemo noter. Tale je pa malo novejši, ima pa tudi trojne vrate in ful prostora. Tule, čeprav so vrate, sam tri lahko noter spraviš, kombajn, traktor je kačeš. In zdaj, kombajn pa traktor je treba kupiti, če hočemo tu noter spraviti, tako da gremo, evo, prav pod Use Machinery, John Deere 6R, ta je malo prevelik za začetek po mojem, plus predrag 130 jurjev, plus John Deere smo imeli že na prejšnji seriji, veš kaj, tega ne bomo zelo. Dajmo si rajši pogledati, kaj drugega tule v kategoriji Small ali pa Medium Tractors. Ta prvi traktor, ko bi ga vzel, je po mojem tale Valtra. Valtra nisem imel dost na serijah, pa mi je tale kar všečen. 110 kojev, tako glih, v nulo lepo za začetek,
pa ji damo eno tako lepo barvo, ta mi ni tako všeč. Kaka glossy barva bi bila kar fajna, samo vidim, da niso glih pogoste. Če ne pa kar tega, belega. Tako le bela barva bi po mojem kar pasala. Vzel bom tudi front loader attacher, če bom rabil kaj posebej. Dajmo vzeti Howarja, ker je mal manjši, mal manj upadljiv. Rim color mi je črn, jet black kar všeč, tak, fajn zgleda. Moj pa dali malo teži na zadnje gume, zaradi tega, da če bomo imeli kak front loader z težkimi stvarmi, da se ne bo traktor nam takoj obrnil. In to je mislim, da cela konfiguracija, lepa še dosti pocenje, 88 jurjev je še manj kot tisti John Deere, čeprav tam res dobimo velik večji traktor z več moči in vse. License plate bomo pogledali, kakje imamo kaj opcije. Imamo type 1, type 2 mi ni všeč, bomo kar na type 1 ostali. Imamo 3 črke, pa 4 črke. Zdaj, če se probamo držati realizma, a ne, ta prve črke so ponavadi ime mesta, pol pa so naprej in jaz bom po mojem tudi tak naredil. Prve črke bomo dali, zakaj to ne gre, nimam pojma, mogoče se to na mesto številk, whatever. Tule bomo napisali G pa 110, ker je 110 kojev, sprednje je pa ZLK, točno, to je pa ti tak pomeni zilonka, kar sem itak hotel narediti, jaz bi dal ZIE mogoče, ampak ZLK je tudi uredil G110, dejmo back only plate, ok. Tako da zdaj se bom potrudil, da bom imel malo bolj logične in to na vseh traktorjih in implementih logične tele številke license plateov, ker se mi zdi, da malo doda realizmu in dajmo to ga kupiti. En traktor seveda ne bo dovolj, bomo kupili zaradi tega tudi enega mičken močnejšega, to pa me najbolj interesira, da bi kupil tegale klasa Ariona, malo je dražji, Valtre ne bom imel dveh, tale klasik mi pa fajn deluje, 145 kojev, glih v nulo tudi upgrade, da se lahko vse do 200, tak da imamo za naprej za ziharco skliranga. Front loaderja tukaj gor ne bom imel, spet bom pa vzel, kaj bi kaj vzel, white tire se mogoče. Merkat moram, da rabim na enem traktorju imeti oske gume, da to dam lahko gnojil in vse. Ampak na klasu bi to zgledalo kajda slabo. Tako da bomo na Valtri poiskali to opcijo, na klasu bom pa pustil kar bolj debele gume zaradi tega, ker bo na začetku to naš bolj heavy duty traktor, pa ga bomo potem spreminjali pa kustomizirali, ko oziroma če bo treba. License plate bo pa tole, ker je to klas Arion, bo to kar A145. Kupimo še tega, zdaj smo pa že pod milijon padli z narjem. Ampak dobro, vse smo že, traktore smo že nabavili, kar je še tak velik strošek je kombajn, ki ga bom zihar nucil in dejansko nijem neke ful veliko opcije. Sploh če gledam tele manjše kombajne v base gameu, tale New Holland je že kar na dražji strani v primerjavi z Deutzfahrerjem, ampak ima pa naloženo par modov, ki mislim, da bi mi lahko pomagali. Imam tule kaseje, take malo starejše, od 1400, 1600 pa do 2100 Axial Flowa, ta je malo novejši. Pa zgleda tak, kompaktno, ampak fajni. Mogoče malo večji engine mu damo gor, dobi tudi kar velik tank, 10.000 litrov je ogromno. Kombiniramo ga lahko z do 6 metrskim headerjem, kar se mi zdi čudno, ker to je kar velik. Nočem pa imeti spet nekega klasika ali pa tule John Deere-ov, stalo so pa itak preveliki kombajni izven našega budget range-a, tako da bomo vzeli kar kaseja. Z maksanim engine-om in extension-om, torej imaš lahko, različne opcije imamo. Imaš male koje, pa z extension-om, pa imaš malo večje koje, pa z extension-om. Imaš največje koje, pa z extensionom. Jaz bom vzel po mojem, pa dejmo kar največje, se bomo imeli največji header zravno in je to edino pravilno. BKT gume, obvezno široke, mogoče duplo tudi, če gre, duplo ne gre, škoda. Evropejski dizajn, trailer hitch attacher, tole rabimo obvezno. Pipco bomo dali ta daljšo, ker bomo imeli tudi ta najdaljši, oziroma najširši header, license plate, pa bomo dali zilonka. To je pa Axial Flow 2100, ima pa 4 številke, kaj pa zdaj? To bomo dali pa sam črke na kombajnu in bo Axial kot AX Axial Flow Series. AXFS. Što mi zgleda kar všeč, ja. Kupi za 173 jurjev, može, zdaj pa imamo ta dražje stvari, po mojem že out of the way, mogoče bi lahko celo kupil še kaj zraven. Ostalo mi je še 700 jurjev, sicer moram vedeti, da moram kupiti še zemljo, polja in vse, tako da moram še vse malo šparati. Nisem pa na začetku povedal, s čim se bomo tule na tej seriji sploh ukvarjali. In to bo primarno delo z živalmi. Če sem na Sankaru, so ogromno delo na poljih in sem, ne vem, prve živali razen kokoši, kupušele, ne vem, v zadnjih 10 epizodah, in to so bili prašiči, bomo tule to probali narediti čim prej. In s tem, ko rečem živali, mislim vse vrste živali. Mogoče prašičev ne, ker smo jih res imeli glih kar na San Carlosu, ampak želim imeti krave, zagotovo, konje, ki jih še nisem delal nikoli, ovce, ponovno, piščance in tudi čebele bom probal čim prej postaviti. Ampak seveda,
To bo vse malo limitirano od tega, koliko bom lahko jaz požel, koliko bom lahko profita naredil in tak da pridemo še do tja. Za naša začetna polja oziroma začetno zemljo, jaz priporočam, da si kupimo kar tole kmetijo, ki ima zraven takoj dano tudi polje 52, to nas bo koštalo sam 38 jurjev, to je pa, what, to je malo prepoceni se meni zdi, ali sem pa navajen nekih ful orjaških cen iz San Carlosa. O, tako da bomo kupili za začetek tole polje in pa polje 46. Zaradi tega, ker polje 45, oziroma, ja, to je malo zmešano, polje 53 pa 52. 52 je že požeto, 53 ima gor koruzo, ki jo bomo lahko poželi, 54 ga pa nočem kupiti, ker sugar beeta pa ne bi takoj delal. Poleg tega bomo pa probali čim prej, mogoče že v naslednjem koledarskem letu, ko bomo lahko posadili, delati tudi z novimi stvarmi, ki so prišle v farming, v premium editionu in to je korenček, parsnip, sem že pozabil, kaj je, neki in pa rdeča pesa. Tako da, po mojem, bo treba kar kmalo bolj še dobiti eno novo polje, zato da bomo lahko to vse posadili. Preostanek bo pa šel vse v dodatno opremo, torej pri kolce, pri ključki in podobno. Mogoče celo bi lahko kupil še tredji traktor, ne vem. Tele rajševe pri kolce so mi ene izmed ta boljših, pa tudi dosti poceni so in bom vzel kar tole 16 kubično. Ne vem, kje smo jo že uporabljali, ampak tale mi je bila res všeč. Pa upam, da bo lahko naš klas normalno vozil. Kupimo tole. A, pozabil sem dati licenco gor. Oziroma, ja, plato. Main color, ga dajmo v... Pa lahko je v zeleni. Zakaj ne? Pa moramo kupiti header za kombine. To bom tule pod mod znajdu. Sem rekel, da bom kupil kar ta večjega, za koba ne. Malo novejšo farbo gor, design, yes... Nek dizajn očitno. Working speed lahko očitno nastavljaš, kar mi je zanimivo, ampak ker imam še par drugih realističnih modov, bomo pustili vse skupaj kar na standard, ker bom to reguliral drugi. Pa potem rabimo trailer za tole, 1030 kupi, pa rabimo header za koruzo, ker bomo to na začetku najprej delali. Zdaj bom naredil eno zelo riskantno zadevo in kupil kar, čeprav tega kasejoga kura, mogoče kapelo tovega, čeprav je malo dražji header in upal, da bo pasal na tega mojega kaseja, to še ne vem, bomo videli. Potem pa rabimo zaradi tega, ker imamo v settingih vklopljen periodic plowing, tule ne bomo imeli precision farminga recimo, moramo obvezno kupiti en mulcher, za začetek kar tega le speed maxa. In pa en plug, samo to bo zdaj težava, ker te tele plugi pa rabijo ogromno kojev, sploh to ti leži 160 kojev za 5 brazni plug, pa to dela dosti počasi. Druga opcija mi je sicer tale Lizardov subsoiler plug, ki ga bom uporabil kasneje, ampak še vsem 260 kojev za 6 metrov in 320 za 9 metrsko varianto, je kar hudo, no. Teda zaenkrat tale za 160 bom razkiril pa vzel tegale, pa upamo, da bo klas dovolj močen za to. Zdaj gledam, ali bi vzel cenijo 3000, 3002, ali bi pa razkiril pa vzel za 180 konjev, tega le malo večjega. Od Rostelmaša, ki je pa kar velik 7 metrski in ta bi znal biti kar efektiven, ampak dajmo za začetek vzeti tega le, ko je še celo malo lažji. 80 mm, to so verjetno širina tetih le brast, pa imeli bomo v zadi, ali bi imeli duplo roller. Po mojem je kar tale osnovni dovolj. Sejalnice so naslednja kategorija. Tu bom uporabil tole, ki mi je zelo všeč, Horse Aggravation Pack, sicer je sam 3 metrska, ampak bomo kasneje to malo nadgradili. Bom pa vzel že zdaj ta večji tank, zaradi tega, da bom lahko več naenkrat naredil. Pronto 3DC. A je pisalo, da nijem več placa. Delivery space block, please move other items. Ok, torej zgleda, da smo celo trgovino že zasuli z vsemi stvarmi, ki sem jih kupil. In za začetek, evo, gremo kar v Valtro. Zdaj imam naložen mod, kjer vedno, kot pretepam v traktor, me najprej vrže v notranjo kamero, ker bom pač probal malo bolj realistično se ga skupaj igrat, pa tudi par stvari si moram še dodatno zmodat, kjer bom lahko na vseh ekrančkih, ki ga tale Valtra sicer nima, mogoče ga ima klas, ja ima, lahko vidu custom podatke, torej da ne bo sam tale slikica traktorja, kot je zdele, tole, ampak da bom si gor lahko v bistvu sam naredil, kaj hočem videti, koliko imam benzina, koliko je česa drugega in vse. Ampak do tega le še pa pridemo. Zdaj moram jaz počasi začeti stvari umikati, ker prostora očitno ni glih velik. Najbolj pametno je, da začnem s kombajnom, ker največ placa zasede. Na njega bom priklopil prvo tetle žitni header. Zdaj pa si z Valtro pomagal, zato da še, ja, tisto parkolco priključim, zato da lahko ta nastavek damo gor, zato da lahko potem kombajn pele oba nastavka hkrati. Žitnega na parkolci in pa koruznega priključenega kar direkt pač na header.
da moram zdaj fajn nacentrirati, kar mislim, da mi je še kar dobro uspelo. Pa upamo, da se tole snepne na plac. Odlično. Kombajn je pripravljen in priključen za odvoz direktno čez cesto. To, če mi je pa kaj všeč na tej mapi, je pa, da imamo trgovino res čez cesto od naše farme in glede na to, koliko bomo tule imeli enih različnih priključkov, če tudi ne zdaj največjih, je tole kar en velik plus in bo dosti lažje delati zaradi tega. Kombajn po mojem pametno dodam v ta novo, največjo garažo, zaradi tega, ker je tudi zadeva kar velika. Takle nekaj bo pasal header zadi. Tega za koruzo pa razmišljam, da bom pustil kar priključenega, po mojem. Zaradi tega, ker cel kombajn tudi ni sploh tako dolg, in ga lahko parkiram. Takle čist do kraja, pa bo še vedno dosti prostora spredi. Valtro bomo zdaj ponucali za eno tako dvojno delo, čeprav takle zagotovo ne bo delala tudi kasneje na poljih in vse, ker ni šans. In to je spredi mulčer, medtem ko tule v zadi bom pa vzel... Zdaj me zanima. Ki so moje sejalnice in vse to, ki zgleda, že za njih ni bilo dovolj prostora tule. O Marija, torej moram še kar dosti stvari eno novo kupiti, očitno. Ali pa verjetno samo kultivator in sejalnice, dobro, to pa ni tako strašno. Potem pa sejalnica, ki si zdaj pronto 3DC z Extended Seed Tankom, P3DC kupi, seveda. Pa potem rabim planter, tale tudi horšo zgleda zelo dobro, pa še 6 meterski je. Druga opcija bi bil še tale 6-meterski tempo, ki ga bom pa mogoče res tega le vzel, ker je tale malo manjega koja v rabi, pa je glih tak širok. Nice. Zdravim še tale dodatek za, kaj sem, semena ali pa kaj, zato da bo lahko del cajta na polu delaš. Rolerja zaenkrat ne bom kupoval, ne vem, če je nujen. Zdaj, za gnojenje bomo porabili najbolj OP, ampak še vedno najcenejši. Fertilizer spreader z 42 metri do meta, tako da tole bo po mojem kar do kraja serije tukaj z mano. Razen, če bom upgradil na tega, ko imam večjo kapaciteto kasnej. Ker igramo za plevelom uklopljenim, spet bom vzel tetele widerje, zato da bomo lahko se čim bolj efektivno znebili vseh pleveli. Tule imamo nove v premium expansionu iz od Gorenca. Zdaj tetele base game so 6, tudi 9 meterske bi lahko načeloma jaz že vzel. Ampak dajmo sprobati nekaj novega. Gorenc je tek slovenska firma, tako da me zanima, tole bo zanimivo uporabljati. Pa še dosti poceni je. V bistvu precej bolj kot pa tile. Te so 18 jurjev, Gorenc 86,5. Zdaj za delo z živalmi si bom mogoče enkrat kasneje kupil vse kosilnice in podobne zadeve. Edino, kar potem še rabim je za mojo Valtro, en frontloader. Dobro vprašanje je, kaka velikost bi bila primerna, ker Valtra je le dokaj mali traktor. Po mojem mnenju tale štirka, Q4M bi bil kar dosti velik. Za 7 jurjev, pa zravno ena taka velika šafla, 2300 litrska, to je že kar velika zadeva. Pa eno malo utež še vzemimo, tako ene tole klasovo, 900 kil, po mojem je dojst. In to je po mojem to. Če mu kaj rabili, sem še šel sproti iskati, edino kar še zdaj rabimo so seveda semena in vse to, kar bom zdaj vzel na zalogo, a pa še nekaj, s čim bom jaz ta semena vozil naokoli. Fertilizerje bomo vzeli na zalogo, zdaj ko še imamo denar, enako velja za semena. Čeprav ne za ene, ne za druge, ni bilo prostora tule, ker sem zdaj kupil res ogromno mašinerije, tako da jih bomo si dobili malo kasneje. Pri rekvercenju tega pluga je treba biti kar en malo iznajdljiv, zato da ga bom lahko spravil tule noter. Malo me moti sicer tale steber, ampak dobro, bomo že preživeli. Takole, pripeljamo še klasa z vsemi stvarmi. Na večje stvari sem spravil tule po večini v ta veliko garažo, kombajn pa tele ta velike prikolce in vse med tem, ko imamo ta manjše zadeve, sejalnice in vse to tako lepo razporejeno v tati manjši garaži. Zdaj pa edino še z Valtro skočim na hitro po tisle trosilc, pa v tež, pa frontloader, torej basically vse, kar je še ostalo, edino da moram priti z druge strani. Pri tej Valtri mi je všeč, ker je manjša in je zelo, zelo okretna v primerjavi z unimi drugimi velikimi traktori. Ful mali turning angle ima, kar pomeni, da se zelo hitro obrne. Tole zagnojit pa, se ne vem, kam bi ga lahko dal. Tamle, če ga bom parkiral, ne bom mogel priti do kultivatorja, tako da pa bom šel kar z mano v ta veliko garažo. Zakaj pa ne, se ne rabi biti zdaj čisto, vse v ta manjši parkirano. Tako, in zdaj imamo prostora za še en kar tak traktor primerne velikosti, tudi denarja je še toliko, kar pa bi rad naredil je, če se kupil seveda en avto, to je obvezno. Brez avta ne moramo nič voziti, pa tudi eno prekolico za avto bi si lahko mislil s tem, da ne te tele navadne Beckmanove, ker s njih imel že toliko cajta in toliko velikrat.
Za avto si bom najprej zbral enega malo slabšega, čeprav imam tule naloženih ogromno takih zelo kvalitetnih modov. Ampak za začetek se bomo okol vozili kar z jajčko, ki je nova v Premium Edition in tole tale 1284 pickup. A, laki, nijaš druge, tule imamo različne wheel opcije. Evo bomo vzel dvojko, farba, ne vem zakaj sem dal pinki, ampak pinki zihar ne bo. Takle navy blue, mal starinski, z kromiranimi, nafrišno spoliranimi felgnami. Pa bomo tu dali 1984, v redu. Pa tutej, zelo pocenje, to je good. Za prkolco za avto pa bomo vzeli, upam da bo šla gor, ker je tule med navadnimi trailerji, evo ga, Lizard VS130G. Tale ima kar lepo kapaciteto, ampak jaz jo bom nastavil na bail trailer, zaradi tega, ker bom potem lahko gor privezal vse stvari. Tole bomo pa dali... VS130G, malo preveč črknih številk, VS13 bo po mojem, ker je v redu. Zdaj pa preverimo samo, če lahko jaz z avtom to sploh priključim, kar trenutno ne zgleda najbolj promising, se ne morem. Torej bomo mogli naštudirati nekaj drugega. Očitno bomo tole kar nazaj prodali in bom pač kupil za začetek, ker druge opcije glih ni. Standardni, zvrčan, tale trailer. Kupi z navadnim build setupom in vse in bom zdaj z avtičem prvo priklopil tega, ker ta bo pa zihar šel gor, ker ima priključek za avto in se s tem odpeljamo še domov. Zdaj pa na tole prkolco, na tale jajček nabašemo še naše palete, big bags, ki jih bom kupil 8 za fertilizer, da jih bomo imeli kar na zalogi lepo in seeds, 8 krat bo po mojem čisto dovolj. Vse, ne vem, če bo šlo vseh 16 na tole prkolco. Mislim, da sem skoraj 100% prepričan, da ne bodo šli. Edino, kar mi je čudno, je tatle avtič nekam zelo slabo ovinka, oziroma vozi. Nema je... Že zdaj je ta prkolca pretežka za njega, ali kaj. Tako da mogoče bo treba že dokaj hitro investirati v kak novi avto. Glih za eno rečko mi je zmanjkalo prostora, ampak dobro, to pa tudi če šutnem. Tekle kar čez vse gor. Bo v redu, ampak kar me pa malo skrbi je pa to, da se mi bo tale avtič po mojem prevrnil zelo kmalo, oziroma še slabše, sploh ne bo spelo. A se je majster pravkar ukopal v zemljo? Ojo, jaz bom tole še kaj zgličil. Ja, ne vem koliko je to kaj, koliko je to kaj dober. Viš kaj bo po mojem treba? Tole odpet na avtu. Pa bomo kupili enega drugega, ker s tem avtom ne bom mogel kaj delati. A na koncu gotovimo včasih boljše tako investirati malo več, pa pač zato ne bomo imeli nekega velikega upgrada avta v prihodnosti, če sploh. Pa bomo kar zelo kupili eno malo bolj opasno zadevico. Nočem pa spet imeti teh pick-upov klasičnih, tako da demo rajš kaj drugega pogledati. ATV ima premal konjev, to ne bo v redu, že ta 90 konjski je bil preslab. Audija, BMW-a, to smo že imeli, kakega SUV-a bi jaz rajš najdu. In tule imamo kar precej, zaradi tega, ker sem si jih ful enih modov naložil. Imamo Range Roverja z 550 konji, ta je malo preopasan, če mene prašaš. Plus nima v zadi trailer hitcha, tako da ta ne bo za mene. Ta drugi Range Rover ima opcijo trailer hitcha, to je zelo pomembno. Kaj pa BMW? Attachers ima trailer hitch. Veš, da bi vzel tega BMW X7. In to je tak avto, ko bi si ga pričakovali v, ne vem, 30. epizodi, da si ga kupim. Ne pa takoj od začetka, ampak veš kaj, pa jaz si ga kar zdaj kupil, zakaj pa ne. Eva, poglejmo, wheel setup, imamo umarija, različne rime, ki mi niso najbolj... Ne, šestke so mi ful všeč. Barvo bom seveda spremenil, volan. Prav volan piše. Imamo lahko v različnih barvah, dajmo ga med standard. Plafonjera, to ne vem kaj je, med fabric. Imamo leather pa fabric. Bomo vzeli leather, usnja, zakaj pa ne. Seats mat, tudi ne vem kva točno je, ambient lighting bomo dali ja. Tule bomo dali z trailer hitchen, zato da lahko vlečem za, da sta temi 500 koji. Zdaj pa imamo noter različne možnosti. Nice. Notranjost lahko imamo v različnih barvah in tole mi je že zelo všeč. Takale karbonska, mogoče bo vredno. Takle polarno bel mi zgleda kar tak stropen, tak fajni. Druga notranja barva... Tale, se ne vem, ko sem zdaj sploh selektal. Tole pa obvezno white gloss kromirani. Kaj pa to dar zgleda. Razen, če bi probil dati black gloss. Ja, teta je še boljša. Evo, noga BMW-a za 99 jurjev. Prva epizoda, pa kupimo tak dober avto. Zdaj moramo pa dati, ker je to BMW X7, bomo dali samo
front and back, na obeh straneh bomo imeli license plate, tako se šika. Zdaj je to ostalo tukaj, zdaj bomo mogli tele vrečke preložiti, ker tule nimamo prtlažnika, da bi dali noter, ampak bomo pa zato tole vse po mojem lahko premaknali. Veš kaj, preostala tri semena bom pa prišel kdaj enkrat kasneje iskat, zdaj pa da vidimo. Pa tudi od znotri je dober narejen. Kanaj sej. Tole pa je mašina. Gre pa tudi 260, tako da bom mogel paziti za hitrostjo malo, ker pospeške ima zihar tudi kar opasne. Premze pa še boljše. Evo, to lahko dejansko konektamo. Tole bo pa le spelavko, nič. Zdino, kar bi lahko jaz naredil, je zapasal vse skupaj še enkrat gor. A to pa je lepo. Zdaj sicer ne vem, kam bi jaz to parkiral. Zaradi tega, ker nijam nekega primernega prostora za to, najverjetneje bom kar zrikvercno tule ob našo prvo garažo. Takole, kar tukaj naj bo. Za BMW bi pa skoraj lahko postavili eno tako malo bolj lepo custom garažo, ha? Na voljo imamo pa tole Hormanovo recimo, samo ta je tudi kar velika, tale ni sam za enega BMW-ja, še kaj druga nahne drdaš. Bolj imamo tako bolj malo, ki bi res bila glih primerna za en avto. Ali pa potem druge, kakve take starinske, sam temi niso všeč. Po mojemu me samo tale klasičen nadstrešek naredil. Zdaj samo ne vem kje, zaradi tega, ker že zdaj mi tale postavitev farme nekaj ne paše najbolj, ker ni najbolj primerna, če se bomo kdaj razširili. Ampak veš kaj, zaenkrat bomo delali, kot da smo na mali kmetiji, tako da bomo tudi imeli bolj malo tole vse skupaj, tako da dejmo mi BMW-čiča parkirati tukaj semle. Zdaj bom seveda spodal malo betona, da ne bom mi kupal dejati. Ali pa še boljš, neke nove tlakovce imamo lahko v tej mapi. Dansko so ful lepi. In tale, ta druga garažica mi je malo bolj všeč. Čeprav je malo manjša, ampak bo me glih lepo natršal. Pa tudi tule imamo tak malo bregec do naše farme. Tak da je bilo treba še to malo zglihat. In zdaj gre BMW v nulo tule noter. Odlično, malo bom še samo pospucal terraforming oziroma tule farbe po tleh. Takole, da bomo imeli vsaj po naši farmi lepo asfalt, tako se šika, pa potem tule tekle malo okrasne tlakovce, tele so mi dansko ful všeč, to je neka spet novost tule v Premium Editionu. Zdaj pa lahko mi dejansko začnemo farmat. In prva stvar, ki jo moram narediti, moram pogledati, kak je kaj krop koledar, zato da vem, kdaj se kaj sadi, že je karkoli, če je kaj razlike. In gledaj, kakor zgleda, je vse zelo podobno ali enako kot pri Elm Creeku in tudi v na San Carlosu, kot smo to že imeli. Tako da zaenkrat smo prepozni, da bi sadili karkoli od novih lekropov, torej red beetkers ali pa par snipe, ampak bomo pa verjetno posadili nekaj klasičnega, eno pšenico ali pa barli mogoče, zaradi tega, ker se tega kar veliko dobi. Tamle na polje 52, ki je za mano, zdaj samo moram preveriti. A je to polje že preorano, prebrano, no vse je. V bistvu je wheat že growing, to pomeni, da je že nekdo tole vse skupaj posadil, in edino, kar moram jaz narediti je vse skupaj prečesati, zato da ne bomo imeli gor pleveli. No to pa super. Pa tudi, kar se gnojenja tiče, smo zdaj nazaj na sistemu gnojenja dvakrat na leto, 53-ka, ki jo bomo še želje, pa vsem pognena 52-ka, pa še bo. Tako da zdaj bom pa kar vzel, po mojem Valtra je primeren traktor za to, podklopiti moram vse nepotrebne stvari. Najprej tale rosilec, potem pa kam bi jaz kaj tale frontloader dal, po mojem ga bom kar pustil tule nekje ob temle drevesu, po mojem uredu plac. Tudi utež bom pustil približno tu, zato da če bom rabil na kjerem drugem traktorju, jo bom lahko šel normalno iskat. Zdaj pa najprej tole, potem pa še sprednji del Quickie 4M frontloaderja, zdaj pa, kje imamo Gorencovo česalo, kam sem ga kje parkiral. Aha, tule je, tokrat ga ne bom dal na sprednji del traktorja, ampak kar na ta zadnjega. In gremo z njim direktivo na polje in dejansko bom lahko ponovno po dolgem času delal en fajni timelapse. In to s takimi malo manjšimi mašinami, čeprav na tem timelapsu se skoraj nič ne bo videlo, kaj se sploh dela, ampak dober. Tole je kar fajn nalogo opravilo, čeprav vidi se nič ne, se bo pa zato poznalo,
ko bomo želi, zaradi tega, ker bo donos toliko večji. Zdaj lahko te tele grable ali karkoli so spravimo. Potem pa je to za september. Zdaj res nijem nobenih pol nekaj veliko, nobenih posebnih drugih nalog, kot naprimer kako gnojenje ali pa kaj podobnega, tako da jaz vse skupaj malo bolj načil. Čeprav sem trenutno še iz San Carlosa navajen, da nas skozi čaka neko delo, da imamo skozi gužvo, ampak na srečo bo zela prvih par epizod vse skupaj bolj umirjeno tule na Zilonki. Tole lahko parkiramo nazaj na svoje mesto. Enako pa velja tudi za Valtro in gremo spat. Razmišljam, da bi glede na to, koliko imamo trenutno še denarja, 205 jurjev, ki ga bomo sicer zapravili za čim hitrejšno pridobitev živali na kmetijo, glede na to, da je point te kmetije, da bo imela ogromno živali. Ampak vseeno bi si lahko privošli, koliko bomo še kako novo polje kupili, še kak mal večji traktor, ali pa vsaj še enega takega, kot je tale naš Arion 610. Ne pa v hišo, ki nažalost ni tudi na znotrani strani 3D, ampak je samo od zunaj dostopna. In oktobra pa že imamo koruzo pripravljeno za. Zdaj razmišljam, ali bi to delo še v današnji epizodi ali bi prišparil za naslednjo. Ampak mislim, da lahko kar danes, zato da sprobamo malo kakako velikost polja, veš, ono tretje. Zato da bom vedel, koliko mi bo to v prihodnosti časa vzelo, pa tudi le. Klasa še danes nismo uporabljali in tistele frišne prkolce. Tak da gremo mi v Kaseja 2188, super kombajn, če mene vprašaš. Zdaj ga moram samo ven spraviti nekako skozi ena izmed teh vrat, brez da bi se kam zabil. Header moram seveda unfoldati, dati na razen. Tole je 6 metrski header kapelotov, vse perfektno deluje, tako da je kompatibil s temle Kaseja in kombajnom, kar mi je ful všeč. Zdaj pa bom na začetek naredil na tej strani dva pesa. Toliko, da bom se kasneje lažje obračil, potem pa gremo v smeri urinega kazalca, zato da bom lahko ven stresil. In kar sem opazil, je enega izmed realističnih modov, ki že deluje točno tako more. In sicer, eden izmed realističnih modov, ki imam naložen, je tudi ta Dynamic Ground, kjer se ob velkem deževju, tako je bilo zelo po noči, nabere voda tule gor na polju in potem odvisno od temperature, pa od tega, koliko je sonce, se bo tole potem posušilo. Zdaj, ni najbolj pametno, da jaz žejem po taki vodi in glih zaradi tega bom mogoče kasneje v seriji nastavitvah, da bomo vsak mesec imeli dva dneva, tako kot je bilo na San Carlosu, ker recimo zaenkrat tudi ne bomo imeli nobenih omejitev glede hitrosti časa, vse bom pač prilagajal, tako da bo najboljše za farmo, ampak v prihodnosti pa mogoče lahko kaj spremenimo. Zdaj pa gremo netru first persona, ker imam še en super nov mod, ki od zdaj naprej, če jaz zdaj vklopim recimo glavo, se bo vklopila samo glava od kombajna, ne pa tudi celoten kombajn. Vidimo, da tule zadnji nič ne dela in to, kar sem jaz naredil, itek narobe. Vedno se najprej vklopi notranjost kombajna, potem pa šele glava. Tako da bom jaz zdaj to naredil. Najprej, evo, vklopimo kombajn, to zdaj dela, potem pa vklopimo še glavo. Evo, spustimo in zdaj lahko začnemo delati. Zdaj me je šel ven iz first person načina, ker sicer ne bom nič videl, kaj se dogaja. Tako in o Marija, gremo samo 4 km na uro. To pa zaradi tega, ker je naš kombajn na samo 20% učinkovitosti, ker imam še en realistični mod naložen, Combine Experience, ki da engine power limit, consider engine power to limit harvesting speed. Zdaj bomo probali tole malo prešaltati, kjer nastavitev bo najboljša. Zdaj recimo vidimo, da ja, ponucujem 265% moči in se mi verjetno zaradi tega kombajn veliko hitreje kvari, vsaj tak se mi zdi, ampak to ni v redu. Malo bom glavnem na te številke zelo merkal naslednjih par epizod, zdaj ko jih prvič z njimi delam, pol bomo pa videli. Pa še en mod, ki ga nisem pokazal, ki je tak zelo zanimiv, realističen, pa mi bo verjetno tu pa tam povzročil, kak minus je. Penalty, če se vozim po sosedovem polju. Evo, moram plačati 11 evrov, zdaj če še grem rekvercija skupi 25 evrov sosedu, ker sem mu povozil, to je kaj to, rdečo peso, ali sladkorno peso. Tako da zdaj bom mogel zelo paziti, kak se jaz to obračam po svojih poljih in vse. Tako da ne bom več mogel kar se voziti, kjerkoli mi bo zapasalo. Me zanima, kaj se bo zdaj zgodilo, ko se bom tule po toti vodi zapelal.
Upam, da mi ne bo kombajn zakopal, ta po takem zagotovo ne bi smel žeti. Nada je tudi yield dosti manjši zaradi tega. Ampak zgleda, da je pregural. Zdaj bom pa tistole mlako tamle pustil, pa bomo naredili en timelapse, kjer bom jaz šel lepo žeti tole, brez da bi konstantno govoril zraven. Naše prvo polje na zilonki uradno požeto. Mal moram naštudirati, kaj s temle kombajnom, ker da mi skos 300% moči, ki jo ima ponuca, je to meni mal čudno. Tako da bom pogledal, kaj je narobe s temle modom mogoče, ali pa preprosto preveč ženemo tale kombajn in ni realistično, da gre tok hitro. Pa kar sem še opazil v mestnem času, jaz nisem kupil nobenega storage-a za vse naše žito. Da to moramo zdaj postaviti, ker če ne bom lahko to žito sam po tleh usujem in res ga nijam kam dati. Tako da nekje, kjer je dokaj ravno, kar tule bolj ni, kakor zgleda, nažalost, bom mogel postaviti en silos, za enkrat tak mal manjši, pa bomo uporabil en mod verjetno za to. In bomo uporabili kar tega low cost silos mod, ki ima milijon litrov, kar mi je všeč. Da sam upam, da tule noter gre več kot samo en tip žita, da ne bom pol ugotovil, da bi tu neter lahko dali, nevim, samo pšenico in bi mogel za kaj drugega postaviti novega. Ja, tega ne bi glih rad. Zdaj pa kam bi jaz to postavil, da mi ne bi bilo na poto, pa da bi bilo hkrati dovolj dostopno po mojem tule, čeprav mi prostor niti najmanje všeč, ampak bomo postavili. Zdaj pa se vidimo čez par minut, ko je tole malo lepše s terraformam. O Marija, ko imamo pa polno prikolco, se pa že tudi 145 konjski. Klas, Arion, malo pomoči. Ampak zdaj imamo vsaj silo spostavljen, mislim, da sem ga dokaj lepo terraformil. Zdaj bom seveda to šel preveriti, da se bom spolno prkolcu in za kakor še pač hitrosti bo nabralo pelav tukaj po te potki, ki je nekoliko rukasta, kar precej, ampak dobro, bomo še malo popravili, pa bo tudi v redu. Medtem ko tule pa zgleda vse kar v redu. Tudi skipamo, bom zdaj pogledal, kaj vse lahko noter skipamo, a je to samo za eno vrsto žita, ali je to za vse, tako so pač navadni silosi. Dejmo pogledati. Grain silo, use capacity, corn, zgleda, da bo šlo vse vrste noter, tako da to je super. Seveda to še ni to, še vedno imam tamle v kombajnu kar en lep delež žita, ki ga moram ven spraziti. Potem bomo pa enkrat po zimi, ko bo najvišja cena, to prodali. Že dolgo nisem sicer prodajal žita po navadni redni ceni, brez da bi ga predeloval v karkoli, ampak tokrat bo pač to potrebno. To je pa to za naš kombajn, pipcala damo noter, prav tako bom zložil header spredi. Tegale zgornega grain tanka na kombajnu se ne da zložiti, zaradi tega, ker ni modularen, ampak nič za to. Itak imamo dovolj veliko garažo, da pa še not brez problema. In ga parkiramo nazaj, ker je za leto, evo, na hitrco, pol ure dela je imel. Pa gre nazaj na zimsko spanje za kar nekaj mesecev. Ostalo je pa še 1300 litrov, kar ni tako hudo. Tako da bomo tole zdaj odnesli še v naš silos. In tudi klasa skupaj s prikolco pospravili. Nekaj je tule dosti bolj malo dvorišče, kot pa je bilo na San Carlosu ali pa celo tudi na Elm Creeku, ampak bomo ga enkrat v prihodnosti povečali, ko bo čas za to zaenkrat. Ko še nijemo tak velikih mašin, je to čisto redo, edino kar moram se še malo potruditi. Pred naslednjo epizodo je, da malo pogliham tule teren, zaradi tega, ker smo s postavitvijo vseh tehle zgradb na ne najbolj ravn teren, vse skupaj kar razrukali. Ampak ej, tole bo pa to za današnjo epizodo. Ej, prav všeč mi je, novi začetki so vedno zanimivi na farmingu in tudi evo, tokrat ne bomo omejeni samo na eno vrsto mašin, na eno vrsto žit, ampak imamo le že zdaj
tri različne firme traktorjev in kombajnov, pa tudi ful mi je všeč tale BMW, čeprav sem to mislil, to bom si jaz dobil tekene po 20 epizodah, ampak ne, veš kaj, gremo mi ker all in v prvi epizodi z BMW X7 in je to to. Drugače, če ste uživali, stisnite like in se naročite na kanal, če ste novi, pa se imejte lepo in se slišimo v prihodnji epizodi na novi mapi na Zilonki v Premium Editionu Farming Simulatorja. Čau!